Živijo, pozdravljeni vsi skupaj, dobrodošli na mojem kanalu, spet jaz, ta ne? V glavnem, dobrodošli spet nazaj na mojem kanalu, hvala za gledanje. Danes bomo mečkan bolj zanimiv tutorial, tako da ja, danes bomo unboxing mail, se pravi, dobila sem paket od Tarte Cosmetics, ki sem ga naročila pred ene 3 tedni in sem ga dobila prejšnji teden. S tem, da so bili zdaj prazniki in pač nisem imela časa zdaj naresti tutorial, vse veste. V glavnem ja, naredila sem tak mečkan krajši posnetek na Facebooku, ne vem, če me sledite na Facebooku, pod Teči Makeup. Tudi tam sem posnela na kratko sam, kaj sem dobila, naredila tak mini unboxing, mini odpiranje paketka. Tudi danes bom pa tukaj z vami testirala prvič te produkte od Tarte Cosmetics, pa tudi odprali bomo skupaj, da vidimo, kako to zgleda in kako se bo danes prvič to obnesel. Tako da kar pojmo v tutorial. No, če kar začnem, škatljica je ful simpatična in sicer zaradi tega, ki ima posod tele ustance kot moj logo. Se se verjetno opazila že na YouTube kanalu in pa na blogu in na Facebook strani. Imam tudi jaz na svojem logotu taka ustanca, sicer niso roza barve, ampak so rdeče barve, ker jaz imam zelo rada rdečo barvo. V glavnem ja, dosto v mojemu logotu. Škatljica se takole odpre in zgleda takole noter. Ful mi jo všeč, ful so inovativni. Potem je tak noter papir, ki se seveda odpre in potem dobite noter tako mečkano posvetilo, na katerem piše Dream Big, Sparkle More, Shine Bright, Tarte. V zadnji je pa a little surprise for me. Pač, ko naročite en paketek, vam dajo tak lepo svetilo, v zadnji imate pa kodo, ki jo lahko uporabite pri naslednjem nakupu. Mogoče ja, ena pač, ena kupon koda bo verjetno spet za kakšni dodatni popust. Tako da ja, to dobite noter. Potem, ko se to odpre, se noter nahajajo moji produkti, ki pa so Tarteist Pro Amazonian Clay Palette, svetovni hit zadnje pol leta. To je en produkt, izmed katere sem naročila, potem je poznan Aqua Sealer Concealer, zelo inovativen ime, Aqua Sealer, sprav concealer z vodo, se prav Aqua Sealer. A ne zanimiv. Aqua Sealer Concealer Rainforest of the Sea. Ta concealer je bil prejšnjo poletje, pa pred 2 leti full hit. In zdaj so naredili nadgradnjo od Shape Tape Concealerja, ki sem ga isto naročila. Pred tem Aqua Sealerjem, pa pred Shape Tapeom je bil pa najbolj znan Maracuja Crystal Concealer. Tako da, če začnem z njim. Sem ga naročila glih iz tega razloga, ker je bil takrat ful priznan, ful se je dobro obnesel prv vsakmu, tako da sem rekla, da moram tudi tega sprobati. Potem sem vzela Aqua Sealerja in pa Shape Tape Concealer, ki je pa trenutni hit zdaj in ga ima v bistvu skoraj vsaka na internetu, kjer spremljam vse te blogerke in make-up artiste itd. Tako da to so 3 concealerji od Tarte Cosmetics. In pa tale paletka za očke. Tako da to je to, kar sem jaz naročila za $133. Minus 30% sem imela še, tako da super cena. Mogla sem izkoristiti, tako da sem se mečkan pocrkljala z make-upom spet. Ok, to je to, kar se od pakiranja te pošte tiče. Tale Aqua Sealer Concealer. Je ful fajn embalarc, v bistvu zgleda kot tekoči puder, tako je lepo zapakiran. In ima, aha, isto je aplikator s tole gobico, kakor za lip gloss, da se lepš pa laže nanaša, pa tudi da ne date preveč produkta na obraz, kar je zelo pomemben. V bistvu na bazi vode, zato sem mu tudi reči Aqua Concealer. Naredi zelo tak naraven efekt. Je pa tudi vodoodporen, tako da je super tudi za polet, pač ko ste na morju, v bazenu in tako naprej. Tako da se verjetno zelo fajn obnese, bom sprobala zdaj na dopustu, ko gremo v Abu Dhabi naslednji teden. Tako da ja, to je eden od concealerjev. Potem drugi je High Performance Maracuja Crystal Concealer z vitaminom E, C, mineralni pigmenti in pa z marakujo.
V glavnem, ja, to je bil zelo priznan concealer pred ene 3 leti. Bom sprobala, pa bom pa lahko malo več povedala o tem. Zgleda takole, isto zelo fajna embalažica. Taka naravna zgleda. Ker ima one bolj te naravne linije, tudi naravne izdelke. Nanaša se pa takole, a ne? Z stiskom. Tako da to je drugi concealer. Pa tretji svetovni hit trenutno je pa Shape Tape Concealer, s katerim lahko izvajate tudi konturo, dodate oziroma umišljate z podlago, s tekočo podlago ali pa pač samostojno, oziroma tudi, če imate zelo lepo kožo, lahko nanesete samičkan tega concealerja in ste gotovi. Ne rabite niti podlage, niti nič, tako da ja, to je v bistvu 3 v 1. Zgleda pa takole. Je pa kar dost velika embalažica, moram reči, ali če primerjam z pudrom od Meka, je večji od pudra, pa kar tako, mislim, kar konkreten concealer, ali pa če vzamem sam trenutek. Evo, naprimer, od NYX concealerja, ta klasična verzija. Evo, koliko je ta večji. Je pa tudi za pripravljam noter, isti kot kar Aqua Cedar concealer. Takole zgleda, s tole gobico. Tako da lahko z njim izvajate tudi konturo, se pravi, da se vzamete kakšno temnejšo barvo, izvajate konturo ali pa pač svetlejšo barvo, da izvajate konturo pod očmi in pa tukaj po bradi in, ne vem, čelu, nosu in tako naprej. Tako da ja, te 3 konsilere sem se vzela, zdaj moramo stestirati. Danes bom uporabila Shape Tape konsiler, zato ker je trenutno najbolj in in sem nekaj tega moram zdaj res probati, da vidim, kaj je toliko dobrega na njem. Tako da, to je to, pa imamo pa še paletko. Ful mi je huda embalažica, hud packaging, kakor bi rekli oni. Noter so pa, se pravi, brez parabenov je, mineralna olja, embalaža je super, taka mat, spredi, zadi je zlata in pa zlatna napis. Oni hudo, Tarteiste Pro Pellet. V glavnem, ja, opala, tudi velikost je kar konkretna, v bistvu tudi idealna za sabo. Notri imate ogromno ogledalo. Pol so pa tele super barve. Zgledajo takole, se pravi, imate vse tele matte barve, potem imate te shimmery barve, od tako turkizno modro-zelene barve, deep, se pravi taka globoka roza bronz, potem taka šampanj barva in pa bronz zlata. In pa te klasične mat barve z roza odtenke, rjavimi, črno, bež, tako da ja, te Tarteiste Pro Amazonian Clay Palette, ki je tudi svetovni hit zadnje čase, tako da danes bom sprobala, se pravi, to paletko in pa Shape Tape Concealer. Lahko kar začnemo, pa bomo videli. Ok, jaz bom zdaj kar uporabila tale Shape Tape Concealer, da vidimo, kako se prinesem. Sem v barvi Light Sand. Ful mi je všeč, zato ker ima tak lep aplikator za nanašati, s tisto gobico na koncu. Tako da se res lepo razporedi, pa nisem ne rabite dati preveč. Vzamem gobico in enostavno zabrisujem in pritiskam produkt v kožo. Ful se lepo zabrisujem, to mi je všeč. Prekrivanje tudi, tako kakor obljubljajo. Pa ni mi tak pretežek, tak lahek je. Je zelo gost, ampak je lahek vsem. Ekole, s tem sem zdaj obraz tudi mečkan osvetlila. Tako da ja, to je to, kar se Shape Tape Concealerja tiče. V naslednjem videu bom uporabila pač drug concealer. Da vidim, kako se bo drug obnesel. Tale mi je ful všeč. Ful dober efekt naredi. Res prekriva, no. Sploh se mi zdaj mojte pod usnjake pa to, da je res prekril. Plus, da še osvetli mečkan. Jaz bom za hitro še fiksirala pač ta spodnji del, pol gremo pa na učke, na malo paletko.
Ok, prvo bom začela z barvo Classic in jo nanesla po tem pregibu. Zdaj bom kar vzela tole bronzi barvo. Wow, hudo. Ful je taka metalik, kremasta, ful ima pigmenta, tako da je res močna barva, intenzivna, to mi je ful všeč, pa ne rabite veliko. Odlična tekstura za nanašati. Lahko se zabrisuje, kar je ful pomemben. Moram reči, da so barve res močne, res so pigmentirane. Ful malo rabite za nanesti, pa zelo se lepo razmažejo, se pravi zabrisujejo. Tudi tele mat so ful dobre. Večkrat sem potegnila linijo na ven, tako kot vedno. Ta temna rjava zgleda kot črna, ful je močna barva. Taka res lepa temna rjava. Zdaj bom to linijo večkrat zabrisala, da bo večkrat bolj taka soft, mehka, da ne bo toliko intenzivna. Zdaj bom vzela ta super liner od L'Oreal znamke. Ok, mečkam sem zabrisala s črno senčko ob eyelinerju, tako da je mečkam bolj tak smoky efekt eyelinerja, tako da zdaj grem naprej na maskaro, uporabila bom Maybelline Push Up Angel. Hiter nanesem in s tem so pa lučke res gotove. Zdaj grem pa jaz hiter še do konca na šminke, potem se pa vračam. Ok, dragi moji, s tem je tutorial končan, moj video je zdaj dokončan, jaz sem še naredila, se pravi, dala sem bronzer, highlighter na lička, blush, ustnice. Tako da ja, to je to, kar se tega make-upa tiče, kar se produktov tiče, upam, da vam je bil zanimiv tutorial, če vam je, kliknite like, naročite se na kanal, pa se vidimo spet naslednjič. Super zadovoljna sem, tako da toplo priporočam, to je to. Nač, fajn se imejte, pa se vidimo. Čau!